Ja, most je bil dotrajan, na to smo bili že večkrat opozorjeni, tudi sami smo se prepričani. Kasneje se je zgodila tudi prometna nesreča in se je most še bolj uničil, zato smo nemudoma pristopili k sanaciji tega mostu, naročili projektno dokumentacijo, zagotovili v proračunu približno 100 tisoč evrov in seveda most s pomočjo izvajalca gradbenih del, torej RGP-ja, domačega izvajalca, ki je izjemno uspešno, izjemno hitro, pa verjamem, da tudi izjemno kvalitetno saniral ta most. Verjamem in vem, da je na tem močju še nekaj potreb, da bo potrebno še kakšno investicijo, še kakšen projekt odpreti in ga speljati. Sem pa vesel, da je pravzaprav ta most danes uvertura v vse ostale projekte na tem območju in pa tudi širše po Velenju. Vsaka gradnja je na nek način obremenjujoča za lokalno prebivalstvo, zato se tudi z tega mesta seveda zahvaljujem vsem, ki so tako ali drugače vpeti v to vrstno dogajanje po mestni občini Velenje, za strpnost, za sodelovanje. Včasih je tudi kakšna pripomba potrebna za to, da, ali pa kritika za to, da se stvari še nekoliko pomaknejo na bolje. Mi se trudimo, da bi seveda z čim manjšimi negativnimi vplivi izvedli te investicije, čisto brez vplivov pa ne gre. Zato je sodelovanje z lokalnim okoljem, z krajevnimi skupnostmi, z domačini pravzaprav nujno in mora biti to izziv za vse skupaj. Ta most nam seveda veliko pomeni, imamo zelo veliko uslužbencev, podjetnikov, kmetov in smo res bili zelo prikrajšani. Vozili smo se čez po obvozih, res pa so zelo hitro pristopili k izvedbi. V enem mesecu je bil most zgrajen. Z mestno občino Velenje dobro sodelujemo, tako da zelo, zelo sem hvaležna županu in vsem uradom, ki skrbijo za krajevne skupnosti.